Kaj je zate osebno pomenilo ustvarjanje v Špasu? Zame pomeni zabava na delovnem mestu. Se strinjaš, da naj bi se vsi ljudje, vsi Slovenci več smejali? Vsekakor bi se vsi mogli več smejati. Mislim, da življenje jemljamo preveč resno. In ja, mislim, da je Špas teater kar zelo, zelo dober recept za to. Kaj pa po tvoje pomeni Špas teater za Slovenijo? Po mojem, da je Špas teater kar sonce za Madagaskar. In kaj si zase in za Špas teater želiš v tej sezoni? Želim si, da bi tudi ostali vsi Slovenci spoznali to srečo in radost veselja in da bi se vsi prišli smejati. Kaj želiš Špas teatru ob 25. obletnici? Želim si, da bojo letos vaši stoli popolnoma oguljeni od množičnih obiskov. Prosimo te še, da po svoje interpretiraš slogan Špas je zakon. Špas je zakon.